Žan Dekret me je prepričal, da ti brezplačno pokažem, kako lahko enostavno zaslužiš z umetno inteligenco preko spleta vsaj 100 evrov na dan. Klikni spodaj in se prijavi na brezplačni webinar, pohiti, saj so mesta omejena. Kaj bi bilo, če bi vam rekel, da lahko enostavno zaslužiš z umetno inteligenco vsaj 100 evrov na dan preko spleta? Da bi ti uspelo, sem se ekskluzivno dogovoril s Kevinom iz Kopra, ki obvlada zaslužek z umetno inteligenco in ti bo brezplačno že v torek pokazal, kako lahko z umetno inteligenco zaslužiš tudi ti. Klikni spodaj in se vidimo na brezplačnem spletnem seminarju.